zaporu v tem mestu na severu domovine je tistega leta 1961 živelo skoraj 100 tisoč ljudi. Vozili so se na kolesih, a na veliko kupovali tudi majhne zaobljene avtomobile. Jože Šlibar je tistega leta skočil na smučeh 141 metrov daleč in postavil svetovni rekord. Boštjan Hladnik je v Ljubljani posnel film Ples v dežju. V mesto pod Pohorjem pa so 15. januarja tega leta 1961. ustanovili nogometni klub Maribor. Na splošno je ta ideja bila sprejeta simpatično. Vendar smo ves čas imeli nekako bojazen, ker je bil Branik nekako v naših očeh, saj, ki smo bili delavsko društvo, bolj bogat klub, ki je imel intelektualcev veliko. Smo se bali, če bi zašli v neki skupni klub, nekaj časa bodo z nami sodelovali, potem ko bi pa ta klub spet vključili v Branik in bi mi bili ob nogometni klub, v tem smislu približno. To je bila glavna bojazen. Samo to se je hitro potem zgubilo. Ko smo začeli pa konkretno se sestajati z nekaterimi odborniki, dr. Veletom predvsem, dr. Holcom, pa z drugimi funkcionarji, pa smo kar skupni jezik našli. In potem je šlo gladko naprej. Takrat sem kot odvetnik zastopal funkcionarje NK Branika v znani aferi Branik Karlovac. Disciplinirani politiki so dejansko mariborski nogomet obglavili z NK Branikom in na to se je postavil nogometni klub Maribor. Bile so številne težave radi večnih antagonizmov med levim in desnim bregom, vendar je z podjetnostjo takratnih struktur uspelo postaviti neutralno nogometno društvo Maribor, ki je v svoji zgodovini, 40-letni zgodovini, poneslo slavo Maribora v širši jugoslovanski prostor. Rad bi povedal, zakaj je Maribor vijoličasti. Na prvi seji, ustanovni seji, je bila določena rdečo-bela barva. V naslednjih dnevih smo dobili v roke revijo Gazeta dela Sport iz Italije. Bila je naslikana lepa Fiorentina v vijoličastih barvah in z soigralcem Radulovićem smo rekli, zakaj bi bili mi rdeči, ker so tako že vsi skoraj rdeči in mi smo prišli potem do gospoda Cujnika, dr. Veleta, postali smo vijoličasti. Posebne zasluge ima pa dr. Vele, ker je igral v Avstriji že za vijoličaste. Ja, prva liga je boljša.
Nekdanji zagrizeni nasprotniki z levega in desnega brega Drave so zaigrali skupaj in vse se je začenjalo znova. Nova je bila izbrana vrsta nogometašev in na novo so se rojevale sanje o napredku iz slovenske v drugo in nekaj let zatem v elitno prvo jugoslovansko ligo. Ja sem prišel v Maribor, prvo sem bio hotel turist. Ja sam bio općinjen s Mariborom, s Pohorjem, tako da moram reći tudi da su v teh leti 18, tudi dekleta v Mariboru su mi tudi bila ušeć, tako da sam se hitro sam se adaptirao i asimilirao i potem je tudi vabilo v prvom moštu, na treninge prvog mošta mi je ugajalo, moram reći da sam potem takoj prišao do spoznanja da bom se pač opredijelo za fudbalski poklic. V tej jeseni smo tudi začeli hoditi v šolu, spomnim na Mladinski cesti je bila šola, ta telovadna šola, Čeh, jaz, nas 5-6, ja sve da sam samo hodio en tjedan. I tako sam vidio da to, mene jezik je bio velika prepreka, tako da nisam, da sam odstopao i potem sam se maksimalno posvetio treningu. Nekega dne, ko smo zvedeli za gospoda Prosena, smo se vsedli v avto, zraven je šel podpredsednik kluba. Imel sem nov Taunus 17M, kar lepa ladja za tisti čas. In ko prijemo v Sisak, že med potoma smo se pripravljeni, kako in kje bomo našli tega gospoda Prosena. Nenadoma vidimo ob cesti plot, za plotom starejša gospa, ki je tam obdelovala zemljo. In jaz lepo zdravim in rečem dobro jutro, gospođo. Ona pa dobro jutro, sinko, zelo prijazno. In zdaj smo pa ravno na pravo adreso prišli. Ona prije k plotu, pa ji povem, koga iščemo. A prosena. Ah, ona pogleda čez, pa vidi na avto gore S, Slovenija. E, nečete vi našeg mladiča, je rekla. In mi smo šli pa naprej. Kak naprej? Nenadoma zagledamo mladiča, fanta mladega, fanta na cesti, ah, to bo ta pravi, ta pozna nogometaše. In res, gremo tja in ga prašam, če on pozna, ma ne, znam, je rekel. In mu damo potem, mu dam eno rdečo stotaka, enega rdečega stotaka, da je bil takrat dost denarja, tega se še danes dobro spomnim. In seveda fant je rekel, se tako obotavljal, pa sem mu še enega dal. In na to je rekel, ma, ovo je futbaler, jeli? Sem rekel, da, e, baš to je. In na to pravi on, ma ne znam, pa mu še dam enega, na to pa on čist iz sebe, pravi, pridite z menoj, jaz vas odpeljem zdaj tja, nas je tja peral. In tako smo prišli do gospoda Prosena. Mesto je tistega leta 1968 skoraj podivjalo od navdušenja in v takšnem razpoloženju živelo pet vse do danes nepozabnih let. Prva liga je pomenila tekmovalni vstop v Jugoslavijo in prek svetovno znanih nogometašev tudi v Evropo in svet.
Moje lično mišljenje je da je za taj uspjeh neminovno bio najveći razlog da su igrači shvatili kao osnov disciplinu u radu. Drugi važan moment i drugi važan faktor je da su igrači izdržali velike napore treninga koji zahtjeva moderan nogomet danas. Ja vam mogu ilustrirati jednu stvar, da je naša ekipa u pripremnom periodu trenirala do podne 120 minuta i popodne 120 minuta. Smatram da Maribor ima bolju 11-oricu nego što ima možda Rijeka, Sutjeska, još neke prvoligaške momčadi. Prema tome sam siguran da ćemo ostati u ligi. Moguće mnogi misle da bomo ispadli, ampak jes mislim da bomo sigurno na otpustu. O plasmanu ja ne bi mogao govoriti, rekao bi samo toliko da bomo ostali u ligi. Ja mislim da bi bilo najboljše če je bila zlata sredina. Borili se bomo da ostanemo u prvoj ligi. Bolfek? Vjerujem u naše moštvo tako jedno 6. do 7. mjesta. Kranc? Ja mislim da nećemo ove godine sigurno ispati. Kad smo živjeli za nogomet, i tu i navijači koji su prišli Ljudski vrt, mi smo ih sprejeli skupaj s njimi, išli na pijačo, veselili se tekme, uživjeli za ta dan. Po tekme ni bilo nobenega razgajan. En policaj za 15.000 ljudi v Ljudskem vrtu bil dovolj, ker je še on imel kaj delat. Po čem ste bili, po vašem mnenju, kot nogometaš, drugačni od drugih? No, jaz priznam, da sem bil malo samo svoj. Že narava je verjetno taka, sam človek, ki svoje kože ne more. Vendar sem bil discipliniran in sem pošteval vsa pravila kolektiva. To je 20-25 ljudi skupaj za tistim vodstvom zraven in se moraš prilagoditi. Imel sem pa mal odpor oziroma pomisleke na temi prepogostimi, eni pravijo karantene, za mene so bile to priprave, torej priprave na tekme in to je bilo tako, da včasih me je trener Šior Vlado pustil, da sem celo doma pred tako tekmo spal, ker je videl, da mi grejo te stvari na živce. Kot soproga vem, da nam je dostikrat manjkal, ne? Sobote, nedelje, ne? To sigurno in verjamem, da ta dekleta oziroma žene, ki pač imajo športnike za može, morajo to nekako vzeti za kup in... No, ob tem je zanimiv nek dogodek iz Splita. Ja, iz Splita vem, da smo igrali s Splitom, prespali smo v hotelu v Bačvicah, na Bačvicah en lušen mali hotel, no in potem po tistem mini do podanskim kosilu pretekmo. Takrat je bil vodja puta tega potovanja naš generalni sekretar tedanji, ki je sicer bil zelo vredo človek in je imel velike zasluge za marsikateri uspeh kluba. Trener je bil Pepo Pirbiš, moj Pepi. No in potem kosilu okoli 11. ure, morda pol 12. seveda je rekel, zdaj pa fantje vsi spat. On pred ni z nami potoval in ni vedel teh pravil, kako in kaj. Ne? In seveda, jaz sem šel lepo Pepiju, pa sem mu rekel, Pepiču, jaz nikoli pred tekmo ne spim, ker če spim, potem zaspim in potem bo slabo. Ne? No in seveda, ko je on te slišal moje besede, je so jezo zaprtom, da so kozarci in žvenketalo in tako naprej. No, ampak da zadeva skrajšam, šli smo lepo na tekmo, igrali, vmes je menda omenil, zdaj pa ne bom igral, češ da sem jezen, da me je pred ekipo mal skregal, ne, sploh ne. Jaz sem igral nogomet za klub, zmagali smo 5-1, polčas je bil 5-0 in vseh 5 golov sem dan. Tako da take male provokacije, ki človek doživlja, lahko so ti morda samo bolj stimulacija za samo igranje. Začel sem pri železničaru, ki se je funkcioniral v Maribor 60. leta. Igral 60. leta za Maribor, 70. se je preselil v Beograd Crvene zvezde.
72. je Crvena zvezda GAK-a. Po 72. letu od GAK-a nazaj v Maribor. No, takšni prestopi so običajno povezani tudi z velikimi denarji. Moj pristop v Crveno zvezdo ni bil povezan z velikim denarjem, temveč je bil menjava za 4 igralce. V tistem času so na mesto mene v Maribor, pri mojem odhodu v zvezdo, v Maribor prišli Bogičević, Radić, Perazić in Janković. Mislim, so igrali v Mariboru 3 leta in zelo dobro, na kar je potem Bogičević šel takoj nazaj v zvezdo in v reprezentanco. Koliko pa so plačali Avstrijci? Avstrijci so pa plačali, ni tajna, 500.000 šilingov, 70. leta. Zvezda ni meni vzela niti dinarja, nego ves denar je bil moj. Je ostalo kaj od tistega denarja? Od tistega denarja ni ostalo nič. Počasi se je stopil. In zdaj živimo vsi drugače. V 9 letih moje nogometne karijere, ki sem igral pri Mariboru, sem doživel dosti takih anekdot in stvari, ki se lahko tudi nasmijimo. In pa eno, ki bi se v tem trenutku spomnil, je na pokojnega Mladena Krajnca, odličnega centerfora Maribora, ki smo bili na priprava v Mureku in mi smo imeli z njim vedno probleme, ne mi, temveč strokovno vodstvo, ker je bil pred vsako tekmo imel veliko tremo in smo imeli strah in igralci in strokovno vodstvo. In smo imeli pač pametnega, takrat iznajdljivega trenera Ome Ragiča, ki je doktor naročil, da more Mladino vedno pred vsako tekmo dati eno tableto in to ne more reči, da je to specialna tableta z Nemčije in da to se pozdravi. In v bistvu doktor Veren mu je dal vedno aspirin C in Mladen po tiste tableti je bil ko prerojen in tekmo odlično odigral. Koncem prvega polčasa, torej Proletar vodi 2-0, rezultat je izenačen, žoga pa je pri Wolfsburgu. Bosek je poslal žogo čez sredino igrišča v nameri, da bi zaposlil nekoga od napadalcev, morda Horjaka, potem igralci Proletarja so žogo odbili, to je bil Dakić, on je kratko poslal žogo na polovico igralcev Maribora, tam preigravanje, to je Sučevića, Sučević znal do Dakića, ali bo to strelj proti vratom vratarja Maribora, Dakić se odločil za kanadskega. Toda, kaj je nogomet? Je predvsem igra, ki ima svoje dramatične viške in tudi tisto drugo. V 70. letih je bilo konec prvega dejanja in voz je zdrsnil proti dnu. Spomnimo se tistega 1981. Na Korziki je strmoglavilo slovensko letalo. V Londonu so dočakali sanjsko poroko princa Charlesa z Diano. V Mariboru pa je trener Pepo Kirbiš iz svojega žepa nogometašem dajal za malice in čaj po tekmah, drese in nogometne čevlje pa so jim kupovali vaški gostilničari. Bil sem pisarni že zgore zjutraj, slišim trkanje. Stopili so noter trije,
kriminalistični službenci UVV-a iz Maribora. Lepo smo se pozdravili, celo so bili moji znanci. Tako da sem odšel z njimi takoj na zaslišanje v upravo javne varnosti. Seveda sem tam bil kar precej dolgo in od tam so me odpeljali v preiskovalni zapor, kjer sem ostal 6 dni z obrazložitvijo, da bi me že prej spustili, ampak je bil vmes petek, sobota, nedelja, ko oni ne delajo. Obdolžili so nas, da kršimo portoroške sklepe, da hodimo sodniki po kavo čez mejo, da plačujemo igralcem hrano, stanovanje. Vse to je bilo v tistem času prepovedano in iz današnjega časa v tiste trenutke, težke trenutke za šport in za NK Maribor in seveda za posamezne funkcionarje so bili izjemno bridki. Najteže jaz ocenjujem, da je bilo v 90-ih letih, to je bilo par let po zadnji aferi NK Maribor, ko praktično v klubu skoraj noben ni hotel delati. In takrat smo začeli od začetka. In potem se je zgodilo in prišlo je drugo veliko dejanje v zgodovini kluba. Finale kupa, to je, ne moreš to naprej napovedati in mislim, da smo zasluženo osvojili pokal in vsi smo zadovoljni. Leta 1992 je Maribor v finalu slovenskega pokala premagal Olimpijo. Vijoličasta žoga je skočila na nogometno streho Slovenije in se zatem odbila naprej proti najboljšim v Evropi. V nedovoljenem položaju, tako da je sodniška pištavka ostala, nema še ena priložnost za Mariborčane in to je 5-1, pa to je neverjetno, to so sanje, 5-1, 5-1 v zadnjih trenutkih srečanja. Balajč, ki dobro prodira po levi strani, še vedno Balajč lahko strelja, Balajč in gol! 2-0, strelec Stipe Balajč. Konec tekme, Maribor je v Ligi prvakov. Do vrhunca, to pomeni do uvrstitve v Lige prvakov in nastopanja v Lige prvakov, je prišlo zaradi različnih vzrokov, vendar nekako lahko ocenimo, da se je v določenem momentu pač sestavil in zelo pomemben mozaik, ki je imel rep in glavo, v kateri pa so v tem mozaiku pa so glavni sestavni, najpomembnejši del bil, bom rekel, mesto Maribor, publika, štadion, zanimanje za nogomet, potem tudi interes ljudi, ki so delali v tem nogometu. Vsekakor pa zelo pomembna stvar se je dogajala pa na igrišču, kjer so levi delež pač nosili igralci, ki so bili nekako selekcionirani v nekem daljšem obdobju. Sestavljena je bila ekipa, ki je bila sposobna tudi konkurirati na tem evropskem trgu in hkrati tudi v sodelovanju z stroko doseči vse te vrhunske rezultate. Stanković in Mihajlović pri žogi. Brško ne bo poskušal Mihajlović. Mihajlović in gol. No, o tem smo govorili in to smo zdaj tudi videli. Siniša Mihajlović 0-1 na začetku 36. minute. Mi bi želeli klub, ki bi se enakovredno lahko kosal na evropski sceni.
Želeli bi klub, ki bi imel svoj lasten nogometni stadion, takšen kot ga poznamo pri najboljših. In kje smo na tej poti? Snujemo klub z organizacijo, to je težavn posel, to je tkanje majhnih vozlov v velik prt in tudi letos smo nekaj tega že naredili, tako kot je vsaka od 40-letnih generacij. Za stadionom pa se nam kar odmikajo zadeve. Mi se v Sloveniji ukvarjamo s tem, kje bo nacionalni stadion in kje bodo tisti manjši regionalni stadioni. Vse pa kaže, da niti do enega ne bomo prišli. Žal, če ne bomo seveda stopili skupaj, kot se Štajerci radi pošalimo. Bil je Đuranović, Filipović, na drugi strani Bosko. Bosko in Hajduk. Filipović, tam je Balajić, Balajić miri in mimo vrat. Kakva priložnost za Balajića. Karić. Navarna podaja Karića. Ramelov in Grešak brani. Še je vroče v našem kazenskem prostoru, tam se Bajnik bori in požrtovalno Luka Grešak. Še 8 minut do konca. Tam se bori Vehlinski. Rebrov poskuša, Sivunović brani. Bravo Marko in Šarkezi. Dobanovski počasi izgublja živce, sicer pa zan pravijo mož, ki ne pokaže nobenega čustva. Đuranović, Bosko, Šimunđa, ali to priložnost, gol! 1:0, 28. minuta. Naši prvaki vodijo v Kijevu, pa to je fenomenalno. Olimpije